Добър ден! Добър ден! Лепо здраво! Живео! Документацию си принесъл себой. Кай ноши себой? А я, то ли мислиш? Я. Я, мен зди се ми да би данс морала механ спреговар туто на самих, то се прави о... Сай за зачетък. О новинарски задеви. И сицар о содби, кај бе изречена зопер Борута Таучарја. Наш га колега ти се дан данес окварја за екологија и енергетико. Ја, ја. Пред часом па се окварјал тут за Любљанским жупаном. Любљанским жупаном. Обсојен је бил на први стопни. Обсојен је бил на први стопни, јазам па пребрал за кај. Зоран Јанковић је реку, уси смо една велика дружина, је о односу мед местно управо и јавним холдингом Любљана, у катерега склопу делује 4 јавна подјетја, већкрат поведал Любљански жупан Зоран Јанковић. Во подјетјих се с тем не стринјају посам некатери, цело злобно намигујају да имеју туди Јозеф Фрицел велико дружино, а је опрашање али би у дел није у клети сречан. То је било 15. јунија 2009 у рубрики Термометр делове прилоге FT, код коментар се веде написал Борут Таучар. Je kar dost nazorno razvidno, da on pač ni pisal, da je Zoran Janković enako Fricl, ne? Prav tako ni napisal nekaj zelo tako na prvo roko analognega, ampak je rekel, da nekateri hudomužno in tako naprej. Zlobno. Zlobno, pardon, zlobno pravijo. Skratka, opisal je... Celo to pripombo je označil osebno, da gre za zlobno korkočno tovcevanje. Tako, ne. Skratka, ta sodba, ki je bila izrečena, ne vem kaj že dobo, sicer je to na prvi stopni, recimo, ne, da bo v višjih instancah pač to še enkrat pretresano, ampak tako, če mi dva hoče biti dosledna, pa zvesta temu, kar ves čas govoriva, potem morava spet pritrditi pravni državi in reči, ja, sodišča delajo, naj delajo neodvisno in treba jim je zaupati. Pika, ne, tle ostaneva pri tej trditvi, ne. Ampak... Zdaj smo pa pri medijih, a ne mediji pa smo tudi, imamo svojo funkcijo v tej državi, civilno-družbeno sicer, ne, in imamo tudi svojo pravico, da delamo neodvisno in da zagovarjamo svobodo javne besede. In to je zelo visoko postavljena vrednota, ne samo v slovenski ustavi, ampak tudi v vseh mednarodnih dokumentih, tudi evropskih in pa v splošno sprejetih civilizacijskih normah, a ne, je svoboda besede zelo visoko postavljena. Zato, ne glede na to, da občudujem neodvisnost in svobodo pač sodišč, si ne morem kaj, da ne bi kot sam komentator in pa kot novinar te hiše pač podprl interese kolega, ki je bil tokrat obsojen za nekaj, kar se mi zdi, da spada v gabarite svobode govora, ki ne prestopa okviru, kakršne pač Ja, poznamo, ne? Dejva povedati še eno točko, da bo kontekst nekoliko bolj razviden, ne, se pravi, to besedilo, ki si ga ti citiral, je bilo objavljeno v komentatorski rubriki, ne v nekih poročevalskih rubrikah, kar pomeni, da gre za tekst, ki je mnenjske narave in ki se giblje znotraj parametrov svobode razmišljanja, ne? Ja. Ker ne gre za, dejansko gre za javno osebo v smislu govora o ljubljanskem županu in celo za enega večjih politikov in to celo vemo, da za enega bolj problematičnih politikov. Torej, svoboda govora včasih tudi mogoče majhen jedka ali pa celo majhen bolj pikantna govorica je še vedno sprejemljiva. Je v javnem interesu, se mi zdi, ne pustimo, zdaj to je zdaj stvar okusa, je komu to všeč ali to ni všeč, ampak to ni predmet sodnega spora. Načeloma pa je svoboda govora na način, kot je bila uporabljena, se mi zdi, jo je treba braniti. Jo je treba braniti, če potrebno, tudi pred sodišči. Namreč, ko gre za vprašanje okusa, jaz spremljam tudi v naši hiši živahno polemiko, ali so besede, ki so tukaj zapisane, okusne ali ne. In tukaj pač nekega popolnoma enotnega stališča ni. Ampak zdaj pa ne govorim o tem zapisu, govorim o nekem drugem standardu.
Govorim o pravici do tega, da ima človek konec koncev pravico do tega, da ima ali dober okus, ali pa da ima slab okus. In kaj se, ne, v sodbah, ki so se na kakšnih drugih sodiščih odvijale, bile so pa do neke mere tudi precedenčne, ne, je bila pravica do slabega okusa pripoznana kot ena od pravic, ki jih ljudje imajo. Ne. Se pravi, a se bo človek oblačil v hlače na zvonc, ki so danes recimo znak slabega okusa, a bo hodil okrog v belih nogavicah, kar je znak slabega okusa, ali bo uporabljal metafore, ki so čudaške, ker je lahko znak slabega okusa, etc., etc., ne? To sodi v neke parametre nekih svobod, ki jih pravzaprav težko tehtamo tudi s pravnimi vatli. Ne? Seveda, s pravnimi vatli bi tudi težko recimo tehtali domačijsko izjavo recimo ljubljanskega župana, ki je rekel, da so oni javno upravljali, kar kol že je bilo citirano, ena velika družina. V javnih zadevah ni familiarnosti, ni družinstva, ne, ali pa družinskosti, a ne, še posebej ne pri denarju. Ne. Tudi to bi lahko bila sporna izjava, pa ni, ne, zaradi tega, ker preprosto politik je pa neokusna. Recimo, da je enako neokusna lahko, ja. In mogoče se je on na to odzval, da je poskušal na nek način ironizirati neokusnost izvorne teze. Ne. Kakorkol že, v obeh primerih imamo upravka za svobodo besede na eni strani ni bila problematizirana, na drugi je pa bila. Oziroma bom rekel, ne, po mojem mnenju, ne, je trditi, da smo mi vsi ena velika družina, po mojem mnenju je to neukusno. Ne. Le, če se smem popraviti. Ja, na, sej, ja. To je to, ne. Ampak tako, ne, lej, po drugi strani pa, tako, če imamo razpravo o svobodi tiska, ne, o tem debatirava danes, ja. Ne, recimo, imamo pa nek zanimiv pojav, ne, ko pa recimo sodišče ni pritrdilo zahtevi priprtega Tomaža Lovšeta, naj častnik Dnevnik preneha objavljati dokumente prisluhov, ki jih je kriminalistična policija naredila in ki naj bi dokazoval, da je bil Tomaž Lovše upleten v neke sporne posle, povezane z družbo Mercator. Ne? Tako, ne, če bova ugotavljala, ne, da se morda neki prostori zapirajo, ne, imamo na drugi strani tudi nek dogodek, neko odločitev z zavrnitvijo zahteve za izdajo začasne odredbe, ki pa po mojo oceni kaže pa pozitivno razumevanje svobode tiska. Ja, se zato sva na začetku tudi poudarila, da je treba zagovarjati pač avtonomijo sodišč, ne, ki imajo vendarle svoje mehanizme. Tudi če je ta sodba recimo bila izrečena tako, kot je bila izrečena, so še tukaj druge instance, ki bodo o tem presojale in domnevam tudi utemeljevale za ali proti. Ne. Zato sva se že na samem začetku distancirali o tem, da bi komentirala sodišča, kot ne delujejo dobro, delujejo dobro, delujejo na tak ali pa drugačen način, čeprav bi se o tem dal seveda tudi veliko povedati, ne, ker bi se dobro spomnila, ker so že toliko stara mačka, ne, v žurnalizmu, kako se je v bistvu, kako so se sodišča zlagoma po osamosovitvi odpirala že pred tem, ne, odpirala za interpretacijo oziroma za podporo svobodi javne besede, za razliko od prej, ko je bilo, ne. In zato so taki, kakršnikoli že trendi oženja tega pojma, ne, za razliko od tega, kar je bilo prej, zaznatni in se mi zdi, da če tukaj potegneva črto za govorom o sodiščih, odpreva pa poglavje o tem, da smo mediji dolžen, oziroma tisti, ki delamo mediji dolžen, dvoje storiti. Prvo, kar je treba zaščititi kolege, ne, če si to zaslužijo in v tem primeru mislim, da si. Drugo, kar je pa treba za vsako, ne za vsako, pač za primerno ceno, ustavno ceno, če hočeš braniti svobodo javne besede. Mislim, da je to ena vrednota, ki je ne gre spregledati, ki je ne smemo spregledati. Ne. Zato tudi to govorimo. Ne. In v končni fazi, če majhen preskočiva na aktualne probleme tega tedna, ne, da ne bo javnost mislila, da se samo s tem problemom danes ukvarjava. Ne.
gre za nek način, mislim, da se bom po dogovoru s tabo s tem majhen pokvarjal v sobotni prilogi, gre za nek način širšega razumevanja naše države oziroma ene sorte družbene pogodbe. Ne? Kaj naša država je, v kakšni državi mi živimo in kakšni živimo v želimo v prihodnosti živeti. Ne? In te dni se pač to odvija tam, kjer se običajno pri ljudih vse začne pa neha pri denarju oziroma pri njegovi senci davkih, ne? Tam, kjer država pač pobira. Ne? Se pravi, pri nepremičninah in tako naprej. Ja. Še na to zadevo s prisluhi vrnu. Ne? Ja. Zdaj tako, ne? Če se postavim na stališče javnosti, ne? Sem prepričan, da podatki o tem, kaj je v prisluhih zabeleženo, sodijo na strani časnikov, ja. Ker znam utemeliti javni interes za to. Točno tako. Ne? Ja. Po drugi strani je pa tako, ne? Da s poslovanjem državnega organa, ki je omogočil, da tak to. Zapis odcurlja ven iz železne blagajne, kjer bi moral biti spravljen, ne? S poslovanjem državnega organa pa ne morem biti kot državljan zadovoljen, zaradi tega, ker ima država v opisu deli nalog, da določene svoje skrivnosti pač mora ščitati. Tako je. Če pa jih ne zna ščitati, pa naj sama sebi pripiše odgovornost za to. Ja, in bi morala tudi objektivno odgovornost za to veljati. Ne? Pisem ne, bi ker, morala biti izvodi. Je pa tega, da ta da ti mehanizmi, ne, ki bi preprečevali curljanje, ne, ti mehanizmi so se, mislim, da v zadnjih mesecih zrahljali, kar kaže na... Mesecih ne žal letih. Prosim? Mesecih ali letih. Ne, lej, jaz mi nam tako, veš, da določen čas v zadnjih dveh letih, ne, veš, od trenutka, ko so se začele neke pomembne, velike preiskave povezane z tajkunskimi zgodbami, z korupcijskimi zgodbami in tako naprej, ne, da je znotraj, pa dajmo zdaj kar povedati inštitucijo NPU-ja, uh-huh. Nacionalnega preiskovalnega urada, veljala neka zelo visoka stopnja profesionalnosti, ki je narekovala tudi, da v javnost ne pride praktično nobena informacija o tem, kaj ta inštitucija preiskuje, do trenutka, ko je bila zadeva sprocesuirana. Ne? Zdaj, ne trdim, da v zadnjih mesecih stvari srljajo ven iz nacionalnega preiskovalnega urada. Ne? Vendar je v inštitucijah, ki so okrog nacionalnega preiskovalnega urada oziroma inštitucijah, s katerimi nacionalni preiskovalni urad sodeluje, ali pa morda, ne, tudi v samem nacionalnem preiskovalnem uradu, popustilo zavedanje, kako pomembno je, da do določene časovne točke o določenih stvareh se ne govori niti po kuloarjih, ampak da stvari ostanejo strogo v okvirih same službe in da ne smejo pobegniti ven. Ne? To so ti prvi znaki, ne, da prihaja v sistemu do določene entropije. Ne? Ja. Lahko greva pa 20 let nazaj, ne, ko so začele iz Sove, ki se takrat še ni imenovala Sova, ampak varnostna informativna služba, ko so začele informacije ven crljati, je bil to znak, da je ta inštitucija v resnih težavah in je potem trajala leta in leta, da se je od tega opomogla. Ne? Uh-huh. Gremo nazaj k tisku. K tisku gremo lahko, pač, mislim, da bi bilo dobro kaj reči o tem, to, kar so zdaj vse govorila, ne? To so vse ustavne vrednote. Ne? To vse sodi v okvir, ki si ga izdelujemo, zato, da bomo v prihodnosti živeli. Ne? Glede na to, da je kriza, so te temeljne debate zelo pomembne. Glede na to,
da se sprašujemo, kaj bomo storili, da ne bo prišla Evropska trojka, pomeni, katere finančne mehanizme si bomo ugradili za to, da si bomo sami pomagali, ne? Iz krize in naredili nek dolgoročnejši model. In zdaj smo v konfliktu tega, ne? Kaj kratkoročno narediti za to, da rešimo trenutne zagate, hkrati pa dolgoročno nastaviti družbo, ker ko neke razmere pač vzpostaviš, ima to po Sloveniji ponovati en status dolgoročnosti. Ne? In pri davkih že tako je na nek način. Ne? Ampak bi bili pa presenečeni, če bi porazmišljali globlje, kakšno neposredno zvezo ima to z vsem tem, kar se zdaj pogovarjava. Recimo s Sovo, z odtekanjem podatkov in pa z varstvom javne besede. Ne? Vse to. Ne? Ker, na eni strani imaš zelo restriktivno, mislim, vse to je lep primer, ne? Na eni strani imaš zelo restriktivno trende, recimo, no? Zelo restriktivne trende pri uporabi javne besede, transparentne javne besede, ki pač kvalificira, se to je vendar, ja, namen komentarja, da kvalificira, je tako, ne. Na drugi strani, a ne, imaš pa, kot si se s tabo popolnoma strinjam, izredno hudo kršitev nekaterih zapovedi in postopkov znotraj države, se tiče tajnosti podatkov, pridobljenih podatkov. Mi danes živimo v neki samoumevnosti, da te za vsakim vogalom lahko nekdo prisluškuje. Po telefonih, po internetih, da imajo skenerje, recimo že pred leti se je govoril, da ima ne vem koliko teh združenj in pustimo še politične stranke, govorilo se je pač, ne? Recimo, da skenirajo e-maile delovih novinarjev in tako, ne? A veš, skratka, to je kar neka tiha predpostavka in vsi živimo v tem norem svetu, v katerem že vsako stvar, ki jo pošljemo, vsako stvar, ki jo naredimo, ali pa vsako stvar, ki jo skomuniciramo neposredno po telefonu, to počnemo že s predpostavko, da obstaja še neko tretji vhod. Ta samoumevnost je neverjetna, ne? Medtem, ko pa ni samoumevno, da odprto poveš svoje mnenje. Ne? Autocenzura. Ne? Autocenzura v odprti govorici strašna in neobčutljivost na to, da si prisluškovan, opazovan, manipuliran, če hočeš, ne? Skratka, to ni nek okvir, ki bi ga smel kar za samoumevno ga sprejeti v Sloveniji. Ne, ja, ne, mislim, ponazoritve, ki jih je omogočil Edward Snowden, ne, ja, so, ne, tako, hude, zelo, zelo zgovorne in če citiram nekoga drugega, ne, Snowden nam je pokazal, da Božička ni, pa ne otroci tega ne gledajo. Ne? Ja, ja. Božička samoumevne zasebnosti, pričakovane zasebnosti, pač žal ni. Ne? Ja. Je ga vzela eno od tajnih služb, oziroma več njih. Ne? Pak, problem je v tem, ne, da se ta brutalni vdor, ne, zgodi, zanj ga vemo, pa prosto po pučniku nikom je ništa. Ne? To se mi zdi problematično. In, veš, ko reče župan Ljubljane, ne, da smo vsi na velika družina, vsem steče pač tok asociacij, kaj v resnici dobesedno to pomeni. Ne? Še posebej, ko smo soočeni za temi raznimi finančnimi obtožbami NPU-ja, ali pa KPK-ja, a ne, zlasti v zvezi s to družino, v zvezi s tem, a ne, se pravi, to nam je samoumevno. Ko nek novinar, a ne, ko nek novinar to drastično skomentira v za mene sprejemljivi govorici, je pa to soden case, ne. Res, da je soden case zato, ker je pač nekdo tožil, ne, ker če ni tožnika, ni sodnika, to je vse res, ne. Ampak v končni posledici se je neka transparentna javna beseda znašla na obrambi, na zagovoru, medtem ko je v bistvu neka samoumevnost, ki sicer dobiva za zadnje čase kako ne rečemo, bremenilno obliko, ampak toliko in toliko let je bilo pa to samoumevno. Samoumevno je bilo to, da in da družbeno sprejemljivo. In družbeno sprejemljivo. Ta družbena sprejemljivost, jaz mislim, da to ni pač sprejemljivo. Ne? In, mogoče je čas, ne, da v okviru te krize, ki jo vsi hočemo videti sam kot finančno, ne,
Pa mogoče je dobro, da razmislimo tudi o parametrih družbene krize, potem kakšno družbo pa mi v prihodnosti hočemo. Mogoče, če se primerjamo po skandinavskih in ne vem, germanskih deželah, ki so vzpostavili finančni red, mogoče bi pa gledali tudi, morali pogledati tudi to, kako pa oni pač funkcionirajo na ravni dane besede proti korupciji. Ja, tako, ne? Pa, lej, ti o novi družbeni pogodbi razmišljaš, ne? Ja. Kaj je to? Ja, lej, to sem hotel, žal je tema bo presega okvir časa, ne, ki ga imamo na razpolago, ampak ne stavimo, ne, to bomo že danes nekaj pač v časopisu delali. Ne. Vsi deležniki, družbi, oziroma lastninski deležniki se zdaj poskušajo pogajati z vlado, kdo ne bi plačal davka na nepremičnine, pri čemer vsi vemo, a ne, da se temu pač ne bo dali izogant, da bi družba na splošni ravni z višjimi davki zagotovila tisto, kar sicer ima. Ne? To se pravi zdravstvo, šolstvo, socialno državo in tako naprej. Ne? Tajne službe vojska. Tako, ne. Skratka, proračunski primankljaj, sanacija bank, v vsakem segmentu, skratka, vlada zdaj to pač počne, a ne? In zdaj se v bistvu ločeni segmenti poskušajo pogovarjati in tisti, in strah je ta, da tisti, ki bodo najbolj glasni in najbolj znali groziti, bodo v bistvu vse najbolj se skozi prišli. Ne? A veš, in zdaj se vsa zadeva utemeljuje na nekem feudalno-dednem principu. Ne? To se pravi, recimo tisti, ki so lastniki velikega premoženja po nekem, veš, bogom danom, ne, ali so to, zato niso kaj dosti naredili. Ne. Potem so to od sakralnih objektov, gozdovi in vse tako naprej, ne, pa do kmetov. Ne, do kmetov, ne. Se pravi, ti imaš 9 otrok, eden vse pobere, 9 jih gre pa s trebuhom za kruhom. Ne? In eden ima zdaj išče pravice, da mu ne bo treba plačati davka od tega, kar sicer zajema en lep kos Slovenije, recimo, ali pa en določen kos Slovenije, sestavljen iz teh in teh zemljišč, ki jih drugi pač nimajo, te jih pa imajo, ne? Po nekem principu. To je pač lastnina. Ne? In lastnina ni sporna, ne? Medtem ko davčna obremenitev, ne? Je pa predmet diskusije. In recimo, lepa primerjava, ki sem jo v pismih bralcev zasledil, je, ali bodo zdravstveni domovi obdavčeni. Ali bodo vrtci obdavčeni, ali bodo bolnice obdavčene, ali bodo šole obdavčene, objekti govorimo zdaj. Ne? Ja, če bodo, ne, potem ni razloga, da vsi ne bi bili. Vsi, do sakralnih objektov in do kmetijskih zemljišč in do ne vem česa vsega, če je to tako. Ne? Če se pa začnemo pogovarjati za sistem izjem, kar je seveda tudi mogoče, ne? Potem smo pa v en izredno delikatni dolgoročni debati, veš, kaj, katere vrednote, se pravi, mi smo tako rekoč na pragu nove družbene pogodbe. Ali pa stare, po novom. Ne? A veš, kakšna družba mi hočemo biti? Ali smo mi družba, ki je utemeljena na fleksibilnosti in pa predvsem na iskanju, ker to je pa zdaj zelo pomembno. Ali smo družba, ki je utemeljena na iskanju prihodnosti Slovenije in pa naših otrok? Ne? Ali smo družba, ki poskuša ščititi tiste, ki že imajo in tisti, ki v bistvu na nek način živijo trpno življenje, ne aktivno življenje, ampak trpno življenje. A veš, blutund boden. A ne? A veš, ne morem preboleti pač tega, ne, da naši, če bodo hoteli, življenjski projekt je, da si pridobiš stanovanje. Se pravi, kupiti ga ne moreš, splače sigurno ne. Torej, moraš jeti v banko na posojilo. Banke posojil ne dajo, ker so same bankrotirane prvič in drugič. Ti da posojilo samo, če imaš redno in stalno službo, na podlagi katere lahko dobiš posojilo, zato da boš 30 let lahko plačoval eno stanovanje, v katerem boš na koncu doživel svoj penzion. To je strašljivo. Ne morem preboleti tistega trenutka, veš, ko so v začetku 90-ih toliko in toliko ljudi, ki so že itak imeli pač družbene stanovanja pokupili po 8-9 tisoč mark, danes bi rekel evrov, ne? In so s tem rešili življenjski problem v 5 minutah. Otroci, ali pa rodovi, ki prihajajo, ne? Ki bi ne jim zapustili to Slovenijo, v smislu, so rekli, stari so se odrekli zato, da ima mladina zdaj državo. No, zdaj jo pa ima. Kdo se čemu odrekel in kaj je komu dal? Ne? To je dobro vprašanje. Kako ste upravljali to državo? Pod črto, ne, pri tej novi družbeni pogodbi bo treba te darove nekako ovrednota. In to je bistvo vsega. To sem hotel povedati. Zato v bistvu ta davčna, ali pa, kako ne rečem, nov razmislek o davkih na nepremičnine, v bistvu vključuje pravzaprav zametke nove družbene pogodbe. To je, in to ni nekaj, kar bi lahko tako kar čez noč dobil končno obliko prvič, ne? O tem bi bilo treba dolgoročno debato odpreti,
In drugo, kar je, ne vem, če je pravično, da najglasnejši najbolj skozi pridejo. Jaz mislim, da mora to stvar je treba premisliti. Kakšno družbo v končni fazi pa želimo in kaj država naj stori? Pod črto, ne? Ja. Pod črto. Če hočemo to debato kvalificirano pelati, ne? Nas pa ne sme biti straha, bomo kdaj kakšno neokusno rekel oziroma kakšno rekel, ki se bo nekomu zdela neokusna. Ali tega so že navajena? Da govorijo besede, ki se mnogim zdijo neokusne, mnogim pa okusne. Nam ustava daje pravico, da smo včasih neokusni. Svoboda govora. Zato so se v izhodišču te debate začele boriti. In zato pravim, da med tem, da braniš javno besedo in v končni fazi posledica državne pogodbe, to ni tako neodvisno ena topika od druge topike. Uspela sva povezati